Z nami je Andrej Brozovič, naš bogoslovec, ki bo podelil izkušnje svoje vere. Ja, zamislil sem se nekako v dveh sklopih nekaj povedati. V tem prvem nekaj kratkih misli glede vere, v tem drugem pa mogoče kakšna beseda več o odnosu verovati, slišati, poslušati, slišati, ker mislim, da sta te dve besedi zelo povezani. Torej, najprej nekaj kratkih besed o veri. Starši. Veliko sem se od njih naučil, ona dva, oče pa mami, v bistvu nista veliko govorila o veri, ampak to sta živela in to mi je postalo kar nekaj vsakdanjega. Pa mislim, da tudi neko zaupanje, ki je bilo med njima, kako sta ona živela, ta odnos, to je tudi v meni naredil nekaj v mojem srcu. Torej, zaupanje v drugega človeka, zaupanje v Boga, Božje zaupanje vame. Druga stvar je domovina, torej Slovenija. Zdaj, kot jezuiti gremo velikrat v tujino ali na izobraževanje, na formacijo. In vidim, da vsakokrat, ko se vrnem, sem skoraj da ganjen, ker je le v Sloveniji se začela ta pot vere. V Sloveniji se to zgodi. Vse te cerkvice, ki jih gledam, to me zaznava. Dve stvari, ki so tudi povezani, po eni strani se mi zdi, da je vera nekaj najbolj naravnega. Biti z Bogom, se pogovarjati z Bogom. Se sploh ne vem, kako bi drugače to lahko živel. Po drugi strani je pa to dar. Torej, po eni strani nekaj najbolj naravnega, po drugi pa dar. Ne vem zakaj. Skrivnost, zakaj to Bog nekomu da, zakaj to nekomu Bog da zelo zgodaj, drugemu pozno, ne vem zakaj. Torej, dar. In pa pot. Vera ni nekaj, kar bi lahko pridobil naenkrat. Preberem tri knjige, zmolim tri rožne vence in imam kar vero. Pot, življenje, preko vsega, kar se nam dogaja, Boga spoznamo in gremo proti njemu. Lepe stvari, težke stvari, ampak zanimivo, vsaj pri meni je velikokrat tako, da ravno, ko je bila kakšna stiska, kakor da se je srce odprlo, da je takrat začelo se te tako kričati. Ko sem bil najbolj sesut, ko sem bil na tleh, se je nekaj odprlo za en nov odnos s Bogom, za spet eno novo stopničko. Dobro, zdaj pa še ta drugi sklop, o katerem sem rekel, ta pomembnost verovanja in poslušanja. Verovati in slišati. Torej, vsi vemo, da smo danes zelo bombardirani iz vseh strani. Informacije, časopisi, internet, Facebook, ne vem, kaj še lahko najdemo. Torej, polno stvari, potovanja, ki nam nekako vzamejo nek čas in tišine. Prva stvar. Druga stvar, občutek imam, da si mi velikokrat delamo neke projekte, neke idealne projekte za svoje življenje. Tudi jaz sem imel cel projekt, ne vem, kaj bi delal svoje življenje, ampak Bog je vse to drugače obrnil. Torej, mi imamo en projekt in hočemo ga uresničiti. Če rata, super, smo zadovoljni verjetno, če ne rata, polom, stres. Velikokrat danes je čas stresa. Velikokrat smo uničeni zaradi tega. Zato se mi zdi, da je zelo pomemben čas za tišino. Enostavno, da si vzamemo čas za tišino. V zadnjih letih, kako povem, tudi to je dar, kakor da mi Bog daje ta dar, da si vzamem čas za en sprehod, večerni sprehod. Kaj delam na tem sprehodu? Nič posebnega. Najprej sem še šel z nekimi mislimi, da bom duh to razmišljal, potem sem vedel, da ne, da ostajam v teh mislih, ne. Enostavno sem rekel, ne bo to en čas, kjer zgubljam čas na nek način.
kaj delam? Hodam, poslušam, gledam, se zahvaljujem, pogledam, kaj se je zgodilo čez dan. Ne vem, se nasmehnem, se tudi Bogu kričim. In enostavno, daj, čakam, kar čakam. Se bo kaj zgodilo. Bo povedal, kaj je treba. S časoma, kaj sem se začel zavedati, če se je to začelo zaradi neke moje stiske, ker je bila v meni neka živčnost in je telo čutilo, da se moram premikati, da moram iti ven iz sebe, torej gibanje, s časoma me je to pripeljalo do tega, da sem videl, da mi pomaga pri dialogu s Bogom, biti z Bogom. Zakaj? Ker sem videl, da je v tem času, ko odklopim vse druge stvari, da ga končno poslušam. In zaradi tega se enostavno noče več ločati od tega sprehoda, če je možno. Slišim, berem Sveto pismo in vidim, da Sveto pismo povezuje verovati, slišati. Slišati, verovati. Torej, prvi je Bog, ki govori. On pove, jaz ga skušam slišati v tej tišini in potem, če je možno, bom mogoče odgovorim. In tako za nekako živim. Poslušam, potem pa iščem, kje je lepota, kje ima Bog zame lepoto. Zame, kaj je tisto pravo, ne kaj jaz iščem, pa kaj Bog zame išče. In ravno v tem najdem največkrat tisto, kar si je sam želim. Oziroma točno to najdem v tem. Na tak način mogoče kdaj z Bogom celo ustvarjam. Bogoslovec Andrej, najlepša hvala.